točko njenega reda, predlog sklepa za ščit javnega interesa na pojavi se na parku za prekrivanje državnega stanovanja na športni dvorani Krškega geta se področje kot gostovnice, zadeva se prijeti za vse, ko se izmeje počutje smo odbora za financije dnevne plane in postavstvo pravne komisije posebnega dogarja, tako da bomo naprej, akt, ki sem omenil. V šestem
členu, šesti odstavek pravi. Poročilo je podlaga za pripravo akta izvedbe izvajalca javnega zasebnega partnerstva in vedna župana. Poročilo se posreduje v vednost tudi mestnih svetov. In kaj pravi Računsko sodišče? Poročilo ni bilo posredovano v vednost mestnih svetov, kar ni v skladu še komentov na mestnih poročilov. Naprej. Deveti člen zopet omenjenega akta. Javni partner mora oblikovati jasna in transparentna merila za izbor zasebnega partnerja, ki bodo omogočila izbor ekonomsko najboljšega kandidata. Kje to pravi asociirano? Marko Polinc je po predstavitvi poročila Stožice na 24. seji 26.9.2006 še kar nekaj temu glasu velja podarjati, da tudi Računsko sodišče ni imelo pripomb na postopek po izbiri zasebnega partnerja. Čeprav je slabo in tako s tem Računsko sodišče zapisalo, kaže na možnost, da je bil izbor zasebnega partnerja na postopku konkurenčnega dialoga izveden. Preden je javni partner poznal, kaj prej za njegov rešitev ni bistveno, niti v javnem razpisu, niti v razpisu dokumentaciji občina ni navedla merit, po katerih je nameravala izbrati ekonomsko najboljšo ponudbo, kar ni v skladu s prvim in drugim odstavkom 50. člena zakona o javnem organiziranem partnerstvu. Zakaj je tako? Zato sem govoril. Naprej. Tretji član akta. Po zaključku prvega odstavka, zgodaj 527, prav zasebni partner bo moral celoti zagotoviti in financirati projekt. Zdaj pa kolega spremembo stališča našega župana. Dan zatem je župan suvereno razlagal, da občina ne bo imela nobenih neposrednih finančnih posledic. Tri leta zatem, da je bila dve leti in pol, pa je že pozival, zahteval je, da tudi država. In seveda 13. člen, akta na zasebnem partnerju. Javni partner ne bo prevzel nobenih drugih finančnih obveznosti, povezanih s projektiranjem in gradnjo. In kaj je realnost? Poročilo nadzornega odbora mestnega občine Ljubljana. Športni objekt Stožice, bremeni proračun MOL v višini 32 milijonov evrov. In pa, da je povišanje stroškov izgradnje, na 37 milijonov evrov brez DDV. Posledica dejstva, da je bila prvotna ocena stroškov izdelana na podlagi izločnega objekta, še prednje je bila celotna investicijska projektna in tehnična dokumentacija, to je pa dokumentacija, ki jo zahteva zakon o javnem zasebnem partnerstvu. Zdaj, teh 37 milijonov se je zgodilo točno zato, zaradi česa smo v svetniški skupini SDS vedno opozarjali. Namreč, da se je šlo v neprijavni projekt, nepripravljen projekt, da je bil nestrokovno izveden in je prišlo do takšnega ekscesnega, mislim, da bi bilo 40-odstotnega povečanja stroškov. 37 milijonov je, če hočete, primer mestarskih mostov, ali pa 25 vrtcev, ali pa 1850 konkretov igrati za troške igrišča. Samo za to. So zdaj, v medijih je, kot sem že na začetku omenil, potem prišel v tale dokument. Našemu županu očita 400 kaznivih dejanj. To je oškodovanje upnikov, davčna utaja, pranje denarja, zloraba položaja ali pravnih pravic. Zdaj, na prve tri so poskušali s plačanim mnenjem pač odgovoriti tisti, ki so neposredno vpleteni. Na četrtega, to je zloraba položaja uradnih pravic. To je pa tudi edini očitek, ki pade na projekt Stožice greb in župana, pa teh obrazložitev nismo dobili. Zdaj, pred nami je ključno vprašanje. Ali želimo na tem mestu, v tej dvorani, še naprej politizirati, prepričati prepričane, kazati člani, kot so Jankovičevi kriminalno lekarjenje, gremo denar na račun Jankovičeve firme, ali pa bomo podprli sklepe, ki jih predlagamo v tem predlogu sklica,
in bomo s temi sklepi pooblastili odgovorne in resorne inštitucije, da opravijo svoje delo, mi pa se bomo posvetili aktivnosti in ukrepo.